prosil člane delovne skupine, tudi če se mogoče pridružijo tukaj, skupaj bi bilo to razpravo. Tukaj imamo en mikrofon, če bo kdo pa tukaj povedati. Točino ramo, ne. Dobro. Naj povem še, da poleg nas tukaj, da je še dr. Logar je tudi pomagal pri temu posvetu, tudi član delovne skupine. Dr. profesor Jože Lopatič, ki je danes tukaj, pa dr. Viktor Martel, tako da veste, kdo je tukaj s te okremu se. No. Pa še dr. Jaka Zelnik, pa dr. Leon Tadnik. No. Bom poskusil povzeti, ja. Ok. Dobro, zdaj mi vas pozivamo, da podate svoje izkušnje, mogoče bombe, predloge, pa mogoče, da jaz Leona prvo vprašam za tole novo zelanje, ker se mi zdi krasen sistem, ne, mislim, zdaj tukaj vrabno politiko, da kaj podobnega Polina je prej, sami lahko to govorimo, ko je tam naren. Zanima me, ko je, naprimer, pri več stanovanjskih objektih, ne, recimo blok iz 50 stanovanji, če se ta blok razglasi za nefunkcionalen, se lahko vsi stanovanci ta cenda, ki noče tega spremeniti? Ko je to posledno? Ja, zavedati se treba, da mi naš sistem, da v enem bloku 50 lastnikov izhaja iz prejšnjega sistema. Ne. V Novi Zelandiji velika večina so, tukaj v Zahodni Evropi, so lastniške zadeve, so, je en blok recimo v lasti enega, ne, in so bolj najemna stanovanja, ne, se pravi pri takih količinah. Tako da pri takih smo bolj upravka z manj lastniki, kot pa pri nas. Pri nas je pa problem, pač, da to smo zdaj to družbeno premoženje. Razdelili imamo v eni stopnici vsak stanovanje svoj lastnik, tako da je že pač iz tega ime zadeva lažja. Ne. In pa jaz tele, če je lahko zadano, zdaj ne to razumeti, da je to pa zdaj najboljše, ne? Ker bi pa tele prosil profesor Dolška, komentar, ki tist mogoče prav zanima me, tisti 34, ker to se mi zdi taka administrativna neka ocena, ne? Kaj bi vi hoče komentiral tole, ne? Pomagajo, vidi, da prej spošalno. Ja. Mogoče si pozabil povedati, da so imeli oni sekvenco potresa od 2012. Prav, da so blazen pod vplivom tega, da recimo Christchurch je 80% mestnega jedra so porušali. Ne? In sem bil dve leti tam nazaj, praktično so stavbna zemljišča s porušenimi stavbami. To je recimo treba vedeti v zakup, da so oni pod tem vplivom, ne, da so kakšne stvari 2014 spravili recimo tako skos. Ne. Druga stvar je pa ta, da 34% kaj se to nanaša. To je nivoja predpisov. Ja, težko reči, na kaj se to nanaša. Ja. Ampak recimo informacije, ki jaz imam, kaj so naredili v Christchurchu, po tej sekvenci potresov so za 60% povečali projektni pospešek. Pravi, tist, kar je bilo predtem recimo spremljivo, potem, ko so oni spremljili, je praktično že ni več varno, kot hoče. Tako da jaz mislim, da siguran je zelo pozitivno to, da so začeli sistematično vrednotati in spremljati, ne, in take stvari bi se pri nas sigurno lahko naredila, ne, mogoče bolj na malo višjem nivoju, kot je trenutno, recimo ta primer iz Nove Zelandije. No. Ker problem v potresnem inženirstvu je ta, da če vi vsi tvegamo, no, tako kot sem jaz hotel tam povedati, ne, pravi, recimo, da pride do enega močnega potresa v Ljubljani, pa če si nekje predstavljate, da je to 10 milijard škode, ne, to je za Slovenijo ogromen problem, kot sem prej rekel, ne, za Italijo to ni tak problem. Ne. Pravi, da moramo mi vzpostaviti sistem, da bomo dobili, ne, v roku 10-15 let natančne podatke za čim več objektov in s tem podatki bomo potem lahko pravzaprav sploh računali, kaj to pomeni na nivoju, ne, mesta ali pa družbe. Ne. Ker te študije, ki jih imamo trenutno, ki jih sicer moramo v Bruselj pošiljati, ne, to so zelo pavšalne študije in praktično neuporabne. To je moj komentar za začetek. Še lahko še komentar na to. Šnovi zon, kaj se vam zdi z podsnaževanjem, imamo zdaj, da lahko vstupinske elemente se menja brez vpliva, brez vključitev stroge, kaj mislite? Zakaj je ena stena v
tretje na slopu, deset na slopne stopnice zamenja. To je zame minjavnost konstrukcijskega elementa. Recimo en šperec verjetno se da, ne? Pa še to mora biti pazljiv, ampak se mi zdi to nevarno tako odločilo, če se naredim naprej. Ker pač tukaj je bilo, to znamo zadnje, je bilo mišljeno to, ja, zdaj se pa šperec ne smije menjati, pa nič, ne? Ampak zdaj, kako je pa napisan, smo šli pa v neko drugo skrajnost in ne vem, če je to kdo razmišljal o tem, no? Mislim, potem neki posegi v nosilne konstrukcije, preboji nosilne konstrukcije. Je v redu, da se lahko delajo pri preboji brez učitve statika, oziroma brez radio zadovoljenja, posledično brez... To sem jaz za repliko, ja, sem osnovi izval mogoče. Ja. Zdaj, jaz se ukvarjam, bom rekel, z pred samo gradnjo, ne? In gradno dovoljenje je postal tako zahteven postopek, ne? Tako da bi rekel, da za vsako steno gradno dovoljenje postaja zadeva že, bom rekel, po drugo stran neproduktivna, ne? Torej dejansko pa prisotnost statika, ja, torej z stroko reševati take zadeve, ja, izvajalec, izobražen, ja, mislim, to vse ja, ni pa to, bom rekel, vedno pogojeno samo z gradbenim dovoljenjem. Ker z gradbenim dovoljenjem mi spet z nekim upravnim postopkom, ki ni bistveno potreben. Potreben je statik, ne gradbeno dovoljenje. To pomeni, mi z neko zakonodajo zahtevamo prisotnost statika. Ma je lahko tudi drugače, ne za proceduro pravno, s katero pridemo do gradbenega dovoljenja. Lahko vprašam, ko vi mislite, da bi se dali vključiti statika, ker gradbeni zakon privede do tega, mislim, da pripadam na gradbeno dovoljenje, privede do tega, da se statik vključi. Ko bi ga pa sicer vključili? Mislim, če mi lahko veste, ko si predstavljali, da bi se to vključili? Lahko so to bom neka drugačna gradbena dovoljenja. Lahko bi bilo tukaj poenostavljeno gradbeno dovoljenje, kot je za enostavne objekte. Torej, nek drugačen postopek, s katerim, ja, bi prišlo do zahteve po prisotnosti statika. Mislim, mislite, da ne bi mogel biti statik vedno vključen, ko se posega v takve. Absolutno. On je edini, ki lahko poceni, ne? Jaz s tem se strinjam, vendar kako do tega pridem? Ker danes kriterijamo zakonodajo, ne? Je lahko smorali arhitekt zraven, reče, to je v redu, recimo, ali pa mogoče celo sploh arhitekt, ne, vzdrževanje nekaj arhitekta ne zahteva. A veste, nek pride mojster, ki reče, pa to je v redu, jaz mislim, da je v redu. Reče, da mogoče je moj primer, ne, ko sem rekonstruiral stanovanje. Je prišel vodovoda, ne, pa ko smo omivalnik predstav, je rekel, ni problema, betonska stena, nosilna betonska stena, jaz bom tega štih stavljal tukaj do tja. Razumete, taka cel. Ne, to jaz pač vem, da tega ne smem, nisem dovolil, ne? Ampak to je pa verjetno že velikrat naredil, več stanovanjski objekti. Porezal je celo linijo armature, ne? A veste, na eni strani. Kdo bo to preprečil? Kako se bo to preprečil? A veste, in tukaj zakonodajo, mi potrebujemo zakonodajo dobro, da to prepreči. To je prvo, drugo so inšpektori, da so na terenu. Tretjo, ozaveščanje teh ljudi, ne? In vse tri stvari mora biti. Če ni zakonodaja, vse pade. Če ni inšpekcija, vse pade. Če niso ozaveščeni ljudje, ki delajo, vse pade. Tako da, to je potreben pogovor. Mi na to pozarjamo in žal mrske, ki smo pozarjali, na stanku zakonodaje ni bilo upoštevano. To se moramo zavedati. Zdaj, probamo nekaj pomiliti v podzakonskih aktih. Zdaj upamo, da ima vse tukaj slišanje. Mi si zelo želimo, da bi bil, zdaj, a ste bili iz ministrstva, se počujem, da ste bili? Ne. Če tukaj kdo iz ministrstva, mi, bi prosim, če se lahko vsak predstavi, da malo vemo, ne. Mi apeliramo na ministrstvo, da se tudi kadrovsko okrepijo. Tam so arhitekti, tam so pravniki. Ampak vsaj kot je meni znano, nekih gradnih projektantov ali pa nekdo, ki se zna, ki ima izkušnje iz vladovanja mehanske odpornosti, stabilnosti teh pa ni. In kot prvo je težko prepričati te, ki pišejo zakonodajo pa pravilnike, da sploh vključijo neke zahteve noter, kot drugo je pa skoraj nemogoče prepričajo politiko, ki mora naprej prepričati. Pa pride nazaj, preče, ne, vsi smo da noter, ampak politika pa tega ni želela, ja, ker jih nekdo ni znal prepričati, veste. To je to, ne. Na koncu se ljudje reče, pa inženjerske konce več naredi. Inženjerske konce smo mi tukaj, ne. Jaz sem se vključil, nisem zaposlen, inženjerske konce vključil kot član. To pa gledam tudi, da se vključite več, ne. Ampak na koncu naša moč je omejena iz zakonodaja, ne. Razumete. To je to, ne. Zdaj, apeliram tudi na vse, da osvečate javnost naprej, več, kar se o tem govorili, več bo tudi kot stroka, mogoče enkrat dosega, ne. To, zdaj. Mogoče samo en komentar, da je naša moč omejena zakonodaja. Tle se jaz polnoma ne strinjam. Ker moja inženjerska zbornica bi lahko širila, pa tudi
pač recimo strokovnjaki tudi mi, ne, informacije o teh stvarih, ki sem prej govoril. Problem je, ker teh informacij ni na trgu. Ne. In potem so ljudje v teh stvarih sploh ne morejo zavzeti stališča, ali pa se sploh nič ne ve. Ne. Če gre kdo na nepremičninski portal kupovati stanovanje, vidite, je bilo nekaj adaptirano, ne vem, 2016 je bilo adaptirano, nova ploščica, kakorkoli. Ne. Ni pa nobene informacije o tem, koliko je ta objekt varen. Ne. Če grete kupati, primer, pralni stroj, boste točno vedeli, da jim boste gledali, tam imate A plus, ali imate A2 plus. Ne. Ne vem, pri avtomobilih imate, ne vem, ali ima 4 zvezdic, ali ima 5 zvezdic. Pri stanovanjih, na primer, te informacije pa ni. Ne. In tudi, recimo, iz prve roke lahko povem, da so lobi, ki pritiskajo na, ne vem, ljudi, ki pišejo standarde, zelo veliki. Ne. In, recimo, mi se sestajamo na ne na nekih neodvisnih prostorih, ko pa res hodim na sestanke, ki pišemo te standarde, ampak sestajamo se v bistvu na tu prostorih Electricity de France, ki ima, ki je rekel, vodja naše skupine, rekel, če bi se karkoli šlo v smeri, da se bo povečala varnost, mi tega ne bomo obiskovali. Tako da tendenca je ravno nasprotna. Danes sem slišal velikrat, da se vsakim standardom poveča varnost. S tem standardom sem skoraj pripričan, da se bo zmanjšala. Ker imajo Francozi recimo zelo velik problem s tem, ker se jim je povečala potresna nevarnost in to ne verjamajo, hoče relativno znižati potem te projektne dejavnike, ki povečujejo varnost, o katero sem prej govoril. Ko mi recimo projektiramo na potres, ki imamo poratno dobo 500 let, potem moramo pa s temi projektnimi dejavniki noter doseči, ne vem, varnost za porušitev, ki je pa 10-krat večja. In oni so to relativno varnost blažno želijo znižati. Tako da so tle kar veliki problemi, no, ki se jih pa zelo težko ljudi prepričati, pa tudi recimo politiko, ker gleda praktično zelo na kratek rok. Težko še en predlog, kako to poriti naprej, kako stopi treba do politike, osveče družbo, da bi to sprejela, te stvari, ne? Spet rabimo politiko tukaj, ne? Ni nujno, da je politika, ne. Mislim, ta posvet je recimo ena odlična stvar, ki mislim, da bi mogli takih posvetov biti čim več, ne. Spostaviti pa treba recimo, kaj sem, tudi mehanizme, da bi se lahko inženir, ne, ki komunicira z investitorjem, te informacije mu širil, ne. Se mu ne zna, ne more nič povedati, ne. Mu reče, to ni v skladu s standardom in recimo tako prej arhitektka rekla, noben ne želi podpisati, ne. In pa je tekma na inženirjih se v bistvu v tem, kjer bo bil pripravljen več tvega, da bo nekaj podpisal. Ne. In to je popolnoma narobe. Ne. Spravo, mora država vzpostaviti, ne, pomagati, ali pa to prisluhniti, da bi bilo recimo, da bi se tekma prelevila drugam. Ne. Inženir je tisti, ki mora znati komunicirati tveganja. Ne. Zdaj, če se arhitekt zmislja tam in poševan steber, pa ne, neke stvari, neke previse in podobno zadeva. Ne. V redu, te stvari se da narediti, ampak recimo bo, ne vem, tveganja, ne, za škodo, ne, trikrat, štirikrat večje in potem se na investitor odloči, če bo za to šel. Ne. Ne pa, da se potem sil na gradbenega inženjera, da to podpisuje, po drugi strani pa tudi nima mehanizma, da bi korektno komuniciral ta tveganja. Ne. Tako da tle je na vseh recimo deležnikih, da nekaj naredijo, po mojem logiki. Ne. Komentar, ne, to je tista moja bila pravna varnost inženjerjev, ki sem izpostavil. Ne. Tukaj, če mi nimamo jasnih pravil, ne, pa seveda ne noče podpisati, ne, ker ko se v nekih sosulj, pa tudi če to po moji krivdi, ne, bo presežen vpliv ali pa bo neka napaka na strani izvajalca, karkoli, se bo potem mene krivil, čeprav nisem mogoče naredil nobene napake. Ne. No. To je tisto, pravilo ravno. Ne. Sem tudi tlele, ne, ker če zdaj prav razumem, je bila inženjerska zbornica naloga, da napiše pravilnik. Ne. Prav, s tem je prevzela vsa odgovornost. Ne. Tle se mi zdi, da niste najboljši vlogi, ne. Ker, če se zavedate ali pa ne, ne, s tem, ki boste to napisali, boste prevzeli odgovornost. Ne. Čeprav bo, ne vem, potrjeno nekje drugi, ne. Sprav, da država spet prelevila odgovornost na nekoga, ne, nekaj pripravljen za to odgovornost. Ne. Bo prišlo do nekih, ne vem, se upam, da ne bo, ne, ampak recimo čez 10 let ali pa bo koli bo potres, ne. In to, kam bo ljudje bo ukazali, to na inženjerske zbornice, ne, na državo, ko niš postavili sistema. So pa te dogodki, bi rekel, so verjetni. Ne. Res se spomnim, recimo, en diplomant je delal diploma na temo daljnovodnih stebrov in so tam opazila v zakonu, pravilnik opisal, da je projektna obtežba, če se prav spomnim, no, za žled, da se definira na povratno dobo 5 let. Ne. In to smo noto zaključki pisali, da je popolnoma nesprejemljivo. Če imate vi, ne vem,
obtežbo za žled, tako ima povratno dolgo 5 let, pomeni, da bomo imeli takšne probleme, kot smo jih imeli pred 4 leti, vsakih 20 let. No, zdaj ne, da se to ljudje zavedajo, ali ne, ne, mislim. Tako da, treba čim več komunicirati, no, tak posvet, se mi zdi, ne, če bi vsak mesec taki posveti, bi se sigurno to premaknili. Če bi še mogoče izval kolega, te kolega, če to tukaj. Pa to sem to povedati, ne, zdaj, prav, ne moramo prijeti skupaj, ne, zdaj, prijeti skupaj, ne, je treba iz naravo prijeti skupaj z mehaniko, iz fiziko, ne, a veste, teč, zdaj, da bo mi pa rekel, ok, no, vse pa lahko to narediš, ne, je to prava pot, ne. Zdaj, na ista projektanta, ki se bo največ upal, ne, kot smo rekli, kdo si največ upal, a ti pravi, že to šlo, evo, ti si dober statik, je pa pravi, dober statik bo to že potrdilo, ne, a je to dober statik, zdaj, to vprašanje, ne, kdo je dober statik, tisti, ki se največ upal, ali tisti, ki ve, ki se zaveda tega, ne, pa, ne, da se lahko prosim čez kakšno izkušnjo mogoče pri rekonstrukcijah, kako je sploh iz to obstoječo zakonodajo, kako je bilo delati iz te obstoječe zakonodaje, vidite manjko poti pomankanih pravil, ali mislite, da je to ok, da naravno nič spreminjati, mislim, slišal sem že, da je ta potreba, zdaj, kaj pa mogoče kot ljubo menja še? Jaz bom nam tukaj, kot jedan sem tukaj tam, ne, nam rekel generalno, ampak mazik daj se tizga ni dosega se tisto pozanjo. Tok temu, da je pravilno mehanske odpornosti izvrtevo, ne, pa smo malo bižali na for, orek moj razprte zvali, ni se vedno dosega, ne, se pravi, smo že delali na tisto 75%, bom tako rekel, inače, ne. Zdaj, ampak vse smo bili vsaj neki posiljeni, zdaj, jaz ne vem, ko bi moj en rekel, jaz pa tega ne bom plačal, so to zame ne stožem, meni stoške se ne vem, pa meni se meni naredi, ne. To se meni zdi en ključni problem v te dikcije, no, da mi ni še meni razložil, kaj se to meni se ne vem, stoške. Jaz bi sem pomogla inženjerska bolnica eno prvi stvar za pravzit za tolmačenje tega, kaj se meni se ne vem, stoške. To se to predstavljajo. To se celo živimo, da bo to nekje zapisano, ne imamo upredeno. Zakon se da vedno zahteva tolmačenje in tisti je potem to velja. Kaj bodo nam tam vse pa ne vem. Ampak mogoče to je izkušnje iz rekonstrukcije. Ker ste vedno prav to skozi te predpise, da je smo mogli daj zanimivo. No, kar se tiče rekonstrukcije, jaz sam nisem del vseh teh večjih objektov, ne, imam to nekaj izkušnje z manjšim, in tam je lahko šlo spraviti skozi vse te zahteve, ker niče to hoče slišati o tem, kaj bi se vsem moralo narediti, da bi zavestil kriterijo. Imam še eno povore tisto prej. Ena glavnih motivnosti, ki si jih jaz vidim v celem sistemu, je to, ne, da se je odpravil revizijo. Revizija že v osnovi ni izpolnjevala tistih nalog, ki bi jih morala. Ne. Vsi pač vemo, da prvič Slovenija je majhna, ne, če si metal poznamo skoraj in če se moče nikomu zamen. Kar v veliki meri so bili revizije podvržene temu. No? Kar bi rekel, da pač revizije, da niso bi dovolj, da veliko ni to dovolj kvalitetno upravljanje, ki bi bilo se dopuščene stvari, ki ne bi smeli biti vse dopuščene. Zdaj, po novi zakonodaji pa ne inženirska zbornica dela nek nadzor nad delom projektantov. Sem pa tudi opazil za čudenje in hkrati nek meja, da je zbornica zbornica sposobila za ta namen inženirja s 3 leti delovnih izkušenj. Kar se mi tudi zdi malo tečno. Tako. Ne vem, kako bo ta človek obdrval delo projektantov, ki ima 10, 15, 20 let izkušenj. Ja, ampak če ne vem, kaj dosti, ki smo njih problemov, ne? Ali pa biti preveč. Ali pa to. No, zdaj, apropo previzije, ne? Tako so bile samo vezne za gradno dovolenje, ne? Ja. Sveda je to pa svoje, ampak dobro, tega zdaj ni več, ne? Ugodno se mi zdi, da bo potrebno dokumentacija za izvedbo predložiti, ne? To je bilo tega problem do zdaj, da se ni pedija sploh izdelala, ne? Tako je rekel dr. Mejer, na pozdravljeno govoru veliko teh enostavljanskih objektov, takvično statika ni videla, sploh ga ni videla.
izjava je bila narejena, je teh podpisov, izjava mehanske podporne stabilnosti, te izjava pa ni bilo. In potem so zidarje nekaj noter dejali, ali pa je tehnika, tehnika mejo, da je malo narisal. Ne? To je bila realnost, mislim, kakšne so vaše izkušnje. Kako se je dela, večina objektov. Ne? Zdaj, če PZI treba dati, če ga ne bo niče gledal, noto s tem ujeni, če se ne bo lahko podpisati nekaj, kar ne smeta. Zdaj, tam stvari, ki je zdaj tam bil tam nimaš, tudi ne, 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 ampak ne, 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 da smo to še vprašam, zdaj, te, kar se starejši, tale pravilnik tehničnih normativih za konstrukcije in revitalizacijo objektov visoke gradnje. Imate kaj izkušenje s tem pravilnikom? Ker ta kar obravnava rekonstrukcije, veliko bolj kot kjerkoli predpis danes, ne? Razen seveda standardov, ne? Kakšno se izkušenje s tem, ne? Prosim. Ja, to se je obravnava, da se korigira, se gleda, se vidi, ne? Potem je razboljno. Mi smo imamo zadnje časa ravno odpovedo na priče, da se smo bomo s tem nevam dali, ne? To je nekaj, se lahko postavljajo? Da, nadal je to je, kaj pa delate? V bistvu, kaj pa nadzora, to je aha, ok. Tudi zdravljajo se podelamo, tako s tem. In, ogromno se dela mnohtno, kako smo že prvi gledali. Tudi starejša zgrada, kako ne vejo, kak se postoji, ki se nekaj silni stjeti, ziti, ko delo starejši, ki nekaj se ni zanimalo, nič ne. In se tamo pravedi, mnohtno dalje, zdaj, ko meni ne zvalo. To meni tiče, da je mali videk, ko bi ga nekaj podrli, ko nisi tega uparja, ne. A ne upamo tega, ker on se nam je že prej podrli, da se to zvalo zvalo. Mislim, to je tako dnevno. To je zelo živo, da tudi vsi tudi najši vrtiki, to sploh nima pojma o tem, kar se mi danes pogovarjamo. Tu je največja težava. Zelo velika vrhisaninga. V povezavi s tem tudi mi opažamo en v bistvu splošno zelo tak negativni odnos do gradbene stroke, ki se je pojavil v zadnjih 5 do 10 letih in s tem tudi zniževanje kvalitete gradnje v splošnem, zaradi tega, ker so za investitorje je vse odveč, vse nepotrebno in vse bi rekel, brez veze se vsak zna, kot tudi za splošne te manjše ali pa bom rekel, predvsem cenejše zaradi nižjih kvalifikacij izvajalcev, ki se pojavljajo na trgu. A ne? In mislim, da v splošnem bi bilo treba majhen več oziroma nujno dvigant nivo znanja, splošnega poznavanja gradbene stroke z vizdika tudi statične in konstrukcijskih pogledov. A ne? Zato, ker naprimer danes, ko gledaš te investitorje, v bistvu vsi poznajo razna super dobra okna, troslojna, zasteklitve, taka pa taka polnila. Spoznajo se vsi na parkete, take, večslojne, gotove, masivne. Vse te stvari ljudje danes obladajo. Greš na internet, malo tipkaš, a ne, in poznajo te zadeve. So z njimi seznanjeni, pa boljša, pa slabša, vraka, pa plastična, pa aluminijasta, a ne, in tako naprej. Medtem, ko pa gremo nazaj, a ne, pridemo do primarnih nosilnih konstrukcij, to pa vse brez veze, a ne. To pa ja, pa se bodo tam guni pozidali, tam za male pare, a ne, pa se kakaj komplicirate s tem, a ne. Ampak lih ta nivo gradbene stroke se je tukaj razrednotil, a ne, da potem tudi, če so že projekti in vse v redu, so še posebej po rekonstrukcijah, a ne, ko doskrat ni projektov in tako naprej, pride do teh težav in ni nobenega, na objektu pač niso izvajalci več strokovni, koliko so bili včasih, bi rekel, a ne, je imel vsaj tist zidar nek, neko šolo in je imel nek občutek osnovan, če že drugega ne, da je ostalo tistega nadobudenega investitorja, ki bi vse podaril, a ne. Danes pa teh ni, a ne, jih opazam jaz na gradbišču, ki nimajo občutka, a ne, pa če nekdo reče, ja, to lahko podrejamo, ja, pa dajmo podreti, a ne. In potem se danes en si dogajajo. Tako da, recimo, kako potem, ko razmišljaš, a ne, kako bi se to lahko popravili. Sigurno bi bilo treba ozaveščati ljudi, a ne, tukaj lahko pripomore zbornica, država z
razno raznimi reklamami, za prispevki v mladinskih oddajah, v družabnih oddajah, z propagandnim materialom, ne, tako kot so spropagirali toplotno izolacijo, ki zdaj že vsak ve jasno, ne, energetska sanacija, vsak ve, da gre to za pač stiropor na fasado, ne, in da bo imel potem lepšo hišo, nobenu pa nič ni jasno, kaj tiste razpoke, ki jih je spodaj skriv pomenil. Ne. Tako, da bi se ljudje začeli zavedati, da tiste razpoke, ki so spodaj, so pa v bistvu še bolj pomembne, ne, od same toplotne izolacije fasade. Tukaj sigurno bi lahko zbornica podržala, kaj pač pri ozaveščanju posameznikov, a ne, naredila. Medtem, kar se pa tiče same izvedbe, a ne, bi bilo pa verjetno pametno dvigant nek nivo podjetij, ki delajo posamezna dela. Tako kot, naprimer, smo vajeni, da hidroizolater naredi hidroizolacijo, a ne, danes, naprimer, sanacije ne delajo sanacijska podjetja, ampak čisto vsa gradbena podjetja, ne, tudi tisti, ki imajo zadarstvo in vse ostalo, delajo sanacije, zaradi tega, ker so najcenejši in ker je to itak gradbena dela, najlažja zidarska tema. Ne. To, naprimer, so pa v Avstriji pa druge tudi regulirali s tem, da so določena podjetja samo v tem cehu njihovemu, ki lahko upravljajo take in take dejavnosti, a ne, vse na trgu so tudi drugi, a ne, ampak tisti, na primer, ne morajo konkurirati na javnih naročilih, ne morajo, na primer, investitorji, ki so bolj bi rekel, hočejo kvaliteto, ne, izberajo tistih, ki niso na seznamu te zbornice, bi rekel, a ne. Tako da to bila pa ena regulacija na področju izvajalcev in projektantov in gradbenih podjetij. A ne. Ker danes je res težava v tem, a ne. Vedno v bistvu sanacijske posege zdaj je že tipično, da izvajajo katerokoli gradbeno podjetje, ki ima delavce, ne, zidarje in tako naprej, ker vse naj bi bilo vse v projektih urisano pa v načrtih, pa bo že nadzor povedal, pa bo že projektant statik prišel na objekt, pa bo povedal, ko se kaj naredi. Sam ni to preprosto, ne. Za rekonstrukcijo. Še vsaka najmanjša rekonstrukcija v bistvu bi mogla biti obdelana v PZI projektu oziroma dokumentacije za izvedbo, ki bo potrebna v bistvu pred izvedbo del. Se pravi, se moramo potruditi, da bo dejansko rekonstrukcija zajeta v pravilniku projektne dokumentacije in tudi v pravilih stroke. Zdaj, kar pa spela, bi rekel, postopek, ne? Ker pa vemo, če imamo pa več stanovanjske stavbe, pa v bistvu potrebujemo za posebno konstrukcijo soglasje, bi rekel, vseh lastnikov. Zdaj, vemo, da bo, bi rekel, nova dokumentacija v bistvu ponastavila postopek predvidevanja gradbenega dovoljenja. Se pravi, tudi pri enih stanovanjskih stavbah, bi rekel, se bo postopek ponastavil. Se pravi, apsolutno moramo držiti, vemo, da imamo 5 let projektne dokumentacije za rekonstrukcijo, kako pa tekel postopek pridobivanja vseh teh dovoljenj. Pa že druga stvar, ne, ker se pojavlja primeri, ko stranka tisto pokliče, pa želi, bi rekel, ne vem, pač porušiti sistem na time, pa pripravljena tudi plačati projekt za izvedbo, pa se postaje do postopku, kaj pa zdaj, ko jih, bi rekel, pozorimo, to je gre za rekonstrukcija, potrebujete gradno dovoljenje. Takrat se pa začne proba na tajno. To bo si kdo upa. Takrat se vedno projektanti postavljeni pred dejstvo, da boš naredil projekt za izvedbo, a ga boš to predal, a boš že, bi rekel, v tisti fazi, da je stranko pozoril, da moj PGD projekt, pa pač se bo stranka že takrat odločila, ne, ne naročim PGD projekta, ne, ker tu bi rekel, dosti krat lahko bolj bi rekel, čist konkretno pobliš, bi rekel, del. Pa pač, mogoče zakomplicirati postopek. Ampak, brez PGD-ja, pa brez neke statike, ne vem, kako se je, tu je nam nešto. To ne vem. Tukaj bi mogoče, no, profesor Sartori še prafe s tem, da zdaj imamo standard Eurocode 8.3, ki nam da neke parametre, kako postopak, ampak koliko je lahko, v bistvu, to je ocena, še vedno to ocena, ne. Tukaj je veliko parametrov, ki nikoli ne bojo znani, kot temu, da je nov faktor, vero, pa to detalji, ne, premalje preklopi, mogoče neki posegi konstrukcije, ki ne poznamo, ne, recimo, da se je neki posegali, kako vse to zajeta, ne. To je to, kar pa ben noče pisati, danes piše, da mora biti objekt skladov z današnjimi standardi, a ne. Smo nezaščiteni, a ne. Mi moramo tudi pogledati, da gre za oceno, a ne. Po najboljših močih smo vrli v oceno. Naše najboljše stanje. Tako je, tisto faktor zaupanja
delno krije te probleme. Če pa ni nobenih podatkov, jo potemno je priporočila, da se naredi simulacijo projekta. Ve se, kdaj je bila stavba zgrajena, kakšni so detalji bili takrat zadevani, večinoma se ve, in da se naredi potem simulacija projekta, če družbene. Zdaj, s tem lahko uvrstimo celo test stopnjo vedenja ena, tako da pač smo na nek način analizirali glede tega, kako moramo imeti odpornost, kot tudi s tem faktorjem, ki je manjše zaupanje, manjše ne samo nosilnost, tudi tudi produktivnost. Potem je vrsta analize, mislim, da je časa, to izpostav. Prenimamo se dal podatke, da je linearno, ne bi smo pomenjali na linearno, ne bi bilo tudi spet potem zahteva, da se povečajo obremenitve. Tako da imamo potem probleme, torej večja rana se zahteva, to pomeni, da bo ta zadnjega vražja. Vendar vseeno nam stranka popušča, da vemo, da izkusati, da vse imamo, da bojo. In gosti samo je tako, ne destruktivne, ne destruktivne, ne to destruktivne, ne to destruktivne, ne to destruktivne, ne to destruktivne. Mislimo, da uzdaj vrženi kamerami sedaj ne smo en primer, ki je za komisku, ki je nekaj nekaj vrša. Vsi pa so snemali, da so v tako bili pokrem na tune, no, ni bilo projekta, ni bilo znano, kako se to tako. Detajle ste lahko dobili, detajle pa nas samo razne armature. Zdaj imaš ko v načrtu LNR, ko se da razbrati, da so moteči faktori, ko se da razbrati, po drugi strani je pripravljam, če pa se ne vedi, ki skušno se podane, ki sto je bilo vsem za drugo. In ti pa vrem, takrat, recimo, razdane ne stoji. Zdaj so dosti manjši, koliko so časti gledali. Ampak se ve, koliko je možno, ki se na maksimalno dovoljeno ne zara. To je simulacija projekta. To je tukaj ne zara. Torej, simulacija, da pregledamo obstoječe projekte, koliko je, da poznamamo, so pa te detalje zelo pomembne. Zdaj se tudi nekaj vedno nekaj zara, da zdenim. Slavim detaljom lahko poklarimo odličen projekt na tržke, da je to treba uvijeti. Dobro, hvala. Ja, sad bih se pa načela, ki ste se bila, ja sam nisam počela skuća danas u detalje, jer je malo bi to popresekla. Tam ne pustimo da zuločimo, kad je to, kako dosjedujemo do učenje stopnje vremena u pismosti, kaj moramo da ne, samo možete ću prikazati da je prispisano tu koliko zločno moramo uvijeti na jatarno, da je sve koliko učinke elemente. Tako da, že ulazimo u te rezistave od sljedećega stanja, mi tak predstav se nam lahko pomoći. Bomo dobili v varno rešitev in tudi bomo se varno odločali kamere. Mogoče te bi izpostavil še eno stvar, kam sem nakazal spremembe namembnosti, pa tudi vzdrževanja, kam s koncem nikjer napišejo zakonodaji, da se težbe ne smijo povečati, pa včasih tudi pomanjšati, bo neugodno. To pravi, te spremembe težbe ne zmijo zakon. Pravi, da je potrebno vključiti gradbena strokovnjaka, če se nekaj spreminja. No, pa zdrževalna dela imamo, ne vem, verjetno to je spet sončne celice, pa zdrževanje objekta, ki je ni strokovnjaka, kolektorija, ne, te stvari, predstavitev sten predeljnih, ne, smo slišali veliko kritično, ne, take stvari
sprejema namernosti, ker bojo se nekaj premikali, nekaj stroji ali pa iz nekega razreda od drugega pošlo, pa se ne bo nikoga vključilo. Tako da vidim kot kritično. Se to je bilo tudi čez zdaj včasih pomakljivo. Kako to urediti? In če se bo on čutil, da je to potrebno, bo vključil, drugače pa ne. Ne? Vse spremembe na temo spise je tega kot kontroliru, da ne smo vresno, da vzirano masa, ne, da drugače povedamo, da smo tudi tudi smo vrešla. Mi vsemo to pojmo, če naredimo nekaj spis primer skladišča, pa pri tem, kaj je tam je en kup montažnikov, ki je vzivno so ujedinjeno. Mi še se našli tega vzivnika. Mislim, vas kaj je, ko menimo na njemno, se to resno stva. Razum tega, ne samo da se prodelali montaži, pač pa nas tudi evropsko dolgo njeno zavizuje, da to nečemo, da se smo vzivljeni, tako ne. Ko bo enega gradnik zraven bo poskrbel, da se upošteva 8-3, sem tega gradnika zraven spravlja. To je res. To je problem. To je glavna naloga, Zdaj piše recimo za vzdrževanje, pa so to zakonu piše, zagotovljene morajo bistvene zahteve biti, ne? Ne smejo se spreminjati bistvene zahteve, to se lepo piše, ne? To je tako, kot bi jaz rekel, želim, da se imamo vsi fajn, pa da smo vsi, da imamo denar, pa smo vsi zdravi, ne? Ampak kako to doseš? Ne? Tega pa ni v zakonu, ne? Če ti ne vključiš statika, mehansko odpornost, stabilnost ni zagotovljena. To je moja analogija, ne? Zdaj, tega zakon ne vidi, kot rekel, ne? To pač bi si želel, da bi na ministrstvu neki ljudje, ki vsaj malo bolj poznajo te zadeve, no? Da lahko to not uvedejo in tudi zagovarjajo politike. No? To je moje mnenje, no? Da bilite. No. Jaz mislim, da je zbog tega absolutno se strinjam dejan s tem tvojim pogledom, ker dejansko se nam dogajajo zadeve na objektih, ki so, mislim, pritiski so taki neverjetni, da bi zadeve podpisvali oziroma naknadno potem ali pa recimo, kakšni posegi v 60 let starih objektov na mest 30-tonskega dvigala bi imeli rad 120-tonskega, zdaj pa to ščaraj. Kako? Ne gre, ne? In tukaj je treba v bistvu pri vseh teh zadevah doseči, da se tam, ker je pač zahtevana mehanska odpornost in stabilnost, da je avtomatično vključen gradbeni. Moram povedati, da je ogromno
takih primerov, ko vidiš, da nekaj zanim, pa se dodaje dejansko, ni kar skrivo, ne, za te fasade, te statistike, nekaj čevarne. Ne. In najmanj, ker ne, da bi si mogli odgovoriti to, da bi apelirali neko stvar, da ni subvencija, še ni izjavestna. To je, to mislim, da je. Bom jaz povedal odgovor, ne, moj dober kolega je direktor neko sklada, ne, sem me to vprašal in rekel, gledaj, mi imamo zakonske osnove, da bi to zahtevali. To bi njegov odgovor. Če pa zakonska osnova bo, pa bomo tudi to zahtevali. Zato bi, tam sem slišal, neka izkaznica, da se kao, jaz mislim, da to je idealno, ne. Se imamo energetske izkaznice, pa ne bo še potresna. Sam, mogoče od začetka informativno, na to pa ozakonjena. Jaz mislim, da bi bila to prava rešitev, potresna izkaznica. Ne. Če se to dosežemo, bo to že zelo veliko. Ja si upaj, da ne bi se jaz smo me tu gledali takih primerov z prakse, ne. Če bi to predstavljal, to je mislika, da bi se za glavo počakali, da bi se tudi tam postavili. In res dobro. In tudi je vpliv lastnikov tudi močni, oni so odločili, da to naravimo in kaj gremo. Je pa vprašanje, ne, kdo bo v prvi situaciji, bom naredil do tega pride, odgovarjal, ne, gdje pač upravni spele postope, ponudbe, možli, potrebno, ne. Mislim, da je vse zakonito. Če se bomo primeri, da je ta pamelna gradnja, pa fasadni elementi, ne vemo, kakaj so si bil, kakaj kondiciji, samo en objekt, ki smo naredili na odpiranje, sondažo in dejansko predpisa točno v zakon potrejevanje, da ne govorimo v tisti pozadavni za obrebo, ko je vsak etažo pozidaran, tam statično predhodno pojačitve, opredeljim si si da to ni problema, se je kot posider, posider nekaj okol podlago. Ampak če je globalno, nimamo stabilno, te podlage, smo naredili ne. O tem se ne govori. Gdje je resno objekt, gospodovalci, to povem, imajo, da si ampak je strašljivo, ne. Ampak še bolj strašljivo je pa to, da nismo že 60% na nizki strani, da bi spet zavedanje v tehnosti, ne. To se je rekel, je poslednje. Ja, oni je podpiljajo 16 metrov od minimalne regulacije, da bi se pa nakvarja to, kako pa cimo vsi ti balkoni, ki nam spodilo, ali si to plotno izoliran, ali imamo terijenske to plotne vloge, to mene nešto. Mene ne zanima, kje lahko prihaja do kondenzacij, zamake na obovo, bolno v enki premočeno, vemo, da je strahna težka, in to je moj pogled, da je pa potresno, pa se to vse jasno skozišno. Ampak bojim se, da bo v kraj enke to mimo, ustavno, pa po tom, Ja. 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 Recimo, če pogledate tist zelo obsežen člen novega gradbenega zakona, je tam noter napisano, kaj vse naj bi en gradbenik lahko počel. Čemer jaz pogrešam, recimo, da ta nov zakon ni rešil problema prekrivanja dela strojnih inženirjev, konstrukterjev in gradbenih inženirjev, konstrukterjev, posebej z jeklene konstrukcije. Ker dobro vemo, da jih je nič kolik strojnikov, so zaposlen, recimo, v tovarni Trimo, ki se na to zastopijo, ampak oni ne smejo uradno biti odgovoren projektanti jeklene konstrukcije. Potem drug primer, recimo, čistilne naprave, s katerimi se ukvarjajo strojniki, gradbeniki, pa še kakšni kemijski tehnologi. Tega gradben zakon ni rešil. Tisto piste motor je pa sploh čuden, ne, ker piše, da gradbenik se ukvarja s gradbenimi konstrukcijami, vozičnih konstrukcij, recimo. Kaj zdaj to? Najmanj ena vejca manj, ampak hočem reči, da bi morali
vsi v inženirski zbornici prizadevati, da bo vzpostavili sistem referenc. Mi danes vemo, da številni mladi diplomantje pridejo v službo, bodi si k svojemu očetu, ki je gradbenik, ali pa k znancu nevomu, ki je tudi gradbenik, včasih celo star, višji gradbeni tehnik, ali pa celo nov gradben tehnik, ima firmo in rab inženirja. Pri tem se je noben ne vprašal, odkot bo temu mladim človeku znanje. Jaz se spomnim, ko sem jaz diplomiral, je ta 65. Takrat je bil pogoj za odgovornega projektanta gradbenih konstrukcij, veste, koliko let praksa? 10 let. Tak je lahko bil v enem biroju, to je bil po zakonu predpis, ampak pooblastilo je dobil v projektivnem biroju, kjer je bil zaposlen. Zdaj pri nas nekateri hočejo, da bi po 2 letih že dobil polno pooblastilo. In mislim, da bi en sistem referenc, ki bi ga lahko IZE se vzpostavljati, tako da bi vsak mlad inženir, ki bi prišel na strokovni izpit, imel napisan s tem in tem priznanim pooblaščenim inženirjem za določeno ožje področje, sem sodeloval in želim jaz to še nadaljevati. In dobi in hoč, želim dobiti tako pooblastilo na podlagi mojih že izvršenih del. Ampak ni interesa. To, ne vem, vi ste poslušali, ne vem, niste, doslej ne noben poslušal, tako da bi prišlo v kakšen zapisnik, recimo. In vsi lahko delamo vse. Mogoče. Torej, bolj korajžen, več, pa manj. Ena zanimiva sem tole, ne? Dr. Viktor Marko, ki je eminenca v gradnji mostov, je rekel, ne, tudi lahko vse delam, ki je pa šel, oziroma je po Črno goro Albanijo, je pa lahko samo mostove delal. To je bilo napisano, kaj lahko delaš, lahko samo mostove, drugega ne. Pri nas lahko vse, vsak vse je, ne, zanimivo. Ampak to mora en cek gradnji mostov, ne, kot ne primer inženirsko reporce. To ne bo rešila država, ne bo rešila nekdo, ne, ampak se moramo gradbeniki, mi pa smo ustanovili neko cilj, ki bo izločil tiste, ki oziroma jih bo sprejel, ki ne bodo ustrezali osnovni standardom, ki jih bomo sami vse postavili. To je zelo nekaj. Zdaj, še en komentar na to temo, če res se gledati, kakšni so kriteriji za vstop v gradbeniki cilj, kako zbornice v tujine, pač se pogosto vidi, da je tam izpit strokovni malinko drugačen, ne, tam se preverjati, ki so dejansko vdanje, ki so fakulteti, ne, da so tudi realen problem, ki se pa takrat rešati, spravo, lahko pokažeš tam dejansko, kaj znaš, ne, da pride samo z referenčnim projektom, za katerega ni nujno, da si ga sam da nekaj tako razumel, ne. No, so, da si spremenil, ja. Mogoče malo naivno zdaj povedal, kako naj bi bil nov sistem, ne. Naivno, ne, ker sam malo sem vdomil. Se pravi, strokovna pravila smo napisali sami, a ne. Potem, malo ponovim, mi kot cef, zbornica, možnost, da nadziramo svoje člane, zdaj nismo imeli, ne. Zagovno to je. In ko smo ta pravila napisali, kako bomo nadzirali, to je ključno, to je zelo pomembno se naprej. Kaj bomo napisali, na kakšen način se nadzira, kako pogosto je to pregledovanje, ne? Kakšne so sankcije. Ne? Tukaj se moramo mi zdaj stopiti skupaj pa narediti en ta prav sistem, ne? Kako bo to šlo. Imamo možnost, zakonodaja nam jo je dala, kako bomo to izkoristili od nas v bistvu. Pravim, to smo mi tukaj, ne vsi, ne? Zbornica, nekdo iz zbornica, ne? To smo mi. Zbornica nima zaposlenih inženirjev, veste, kako to nekaj delo je za nas nekaj v zradju. Mi se moramo angažirati, to vas pozivam vse, da dajete pobude, predloge, se angažirate, da nekaj ne dimo. Ne? To je to. Hvala, ki smo mi dodan, ko gre za bo naslednja in državne tega, kar je bilo izpostavljeno pri teh kulturnih dediščini. Ja. Jaz mislim, da en varnost objekta je prva in tukaj se ne smemo pokušati, da se dejansko praksi dogaja, da se cerkev pa se streske se popravlja, se pravi, arhitekturo gre vrst na temelji so ostali na autorijalni, in se zdaj po 15 letih so objekte pred tem, da so dozrušili. In tako da nekaj lahko damo sprot, ampak moramo
pri tem pravi, da je varnost objekta prva, pa je vse ostalo, arhitektura, seveda freske ne smemo uničiti, ampak vse ostalo je pa pola. Znači, na tem omeču, ki spet ne se bo pozniči. To je ta vprašanja o tajni popuščka, zato, ker on se predstavlja original, do te meje, kako je varno, pa lahko popuščka. Da mi gremo v njim nasprotje, ne? Yeah. Bomo, ampak to ne bomo pa zapustili za lancem, ker prej se bo prišlo recimo in potres, ko bo to skušal. In tega ne bomo zapustili za lancem, ker se bo porušil in tega ne bo več. Včasih imam rajši objekti, ki so mikro posegal, ker tam bomo malo problemov, ker so se jih pritekli. Še posebej, če izdajo domačko kulturno tehnično. Tukaj mogoče premalo držimo skupaj, ne? Ker vedno se najde nekdo, ki bo to podpisal na mesto tebe. To je pa stvar osebne strokovne etike in integritete. Ja, ampak naj mi je mogoče biti vlastno, da je možno se bojiti tako, pa je zelo še vsega. Zdaj, si se pokašnih pravil. Ja, tam pač tako se verjetno pa tudi zgodi, ne? Zato je pa tako napako, po nas pa pomočno sankcije ne sledijo. Pa se to, ali kot sankcije ne morajo slediti po nacionalnem pravu države, lahko pa en da združenje, ne? In se ve, kdo je v tistem združenju, kdo je rekel, nekako prvi zaupanje, vedno tako je strokovno. Samo gledajo, ki smo nekaj pomagali. Ta združenje postavlja svoje držina, pa ima tudi objavljen nabor vseh teh izvajalcev, ki je javno dostopen. Potem, če se ozaveščenje vseh ljudi povečuje, bodo še tudi gledati, da ne more, tako se zadeva časno, malo je ne bilo. Boljše ne bilo, ker ne moreš pa, ker se zadeva država je možno da cel. Se je država nekaj delo, pa ne moreš. Ja, zdaj bo tako, da smo imeli disciplinske organe, sem da potrebna prijava. Ne? Lepa, zdaj ni hotel nikoga prijaviti, ne? Zato to ni šlo. Ne? Zdaj bo nekaj, ki prezumem redne kontrole, ne? Tukaj, nekaj. Vprašanje je samo, bo ta kontrola vsebinska ali bo formalna? To je vprašanje. To je bolj formalna, glede na tri leto za tem in bilo vprašanje. Zdaj, če je zakon tako, je po zakon, ki mora se kakšni upravilniki, za varnost objektov, za varnost uporabnikov in ljudi, uvest nujno prisotnost pooblaščenega inženirja pri kakršnem koli posegu v objekt. Ni treba, da se ima to konstrukcijo ali nekonstrukcijo, da se hitro spregleda, kaj je nekonstruktivni element, kaj ni, slišimo, da tudi podrebna stena, je bistveni del lahko varnosti objekta. Mogoče tu možno še nekaj zavirniki reči, da vam povzem za temo, da je potreben in vsakem posledu postopen obrečeni izgled. Potem presoja takšne postopke pa naprej, ali lahko dovolji posegalje, ali je treba še te izračuna, če kaj predložiti vsakem projekt, da bomo tako postoje. Hvala lepa. Ja. Zdaj, posega, ne? To je treba definirati, kaj je poseg. Če preverimo stene, vreta ne ravno gradnika, ne? To razmeriti, kaj, kje je še potegno, kje pa ne, ne? Po drugi strani so peni posegi, ki so lahko minimalni, prevrtaš lukno steno z en optični kabel, ne? Zdaj bo rekel, pa se ste nori, da bomo zdaj vstajati kar klicali. Ampak konc konca, če pa prevrtaš kot neko pomembno armaturo ali pa nekje, pa lahko kritično, ne? In zdaj to določa, kdaj so, ali pa eno sliko bom zabil v steno. A veste, ne bom kričil zbog statika, ne? To slično potem od ministrstva, ne? Tako stvari. Kako ja. To postavo to mejo, ne? Daj vključa, daj pa ne, ne? Kako zregulirati, da bo tudi naredil, ne? Tudi presoja povračenja inženirja, ne? Če pa naravte, da bo to stopno, da bo to stopno. Ne? Ja, priteževanje, ne? Ja, ne bo pravo. Pa seveda, ne bo, pardon. Pa seveda, če mi ali stimulacije, ali subvencijo pri obnovi, energetskih obnovih stavb so subvencijo, ki hitro primejo, bi to treba na drugih področjih hitro, da se pravi ljudi. Finančne podpore za tudi statično zaditev
izboljšanje objekta, ali je hitro primerjo za to, ali pa na drugi strani, kar je zelo težje, pa še težje potem res potem koje zagotoviti, so pa sanski razni in kontrole, če tega ni, lahko vsak to, če po svojem objektu Google hoče, lahko izsočne svoje neposredni živeči na tamo obrati. Tako da še en končar pri nadzoru, ne? Inšpekciji. Ja, točno to. Samo zapisano ali nekaj, da je pomagali. Ali dobro, ali dobro se peč da, pa da nekaj to zagrabijo, pa pa zelo, da se pa aktivizati. Drugo je vse pravo. V bistvu je potrebno na zelo malo, ne? Recimo, če bi država rekla, o, energetski sanaciji, če še potresno vojačaš, pustimo davk, evo, dobenega stroška nima država, ali bi bili pa motivirani. Saj nekaj, a ne? Tukaj malo je treba. Pa bi dobili nazaj prek drugih to je jako, ne? Ali nagrada, ali kaj? Ja, se to je projekt, ki je subvencioniran. Ampak nekaj, ki so se pripravili, ampak tudi nekaj je subvencioniran. Projekt je res subvencioniran, da potpisa nekaj stiče gradbenega dela, je zahteva, da se preveri parapete in podobno, nekaj tako. Gradbenik mora podpisati, da so parapeti, ok. Tisti na bench, na srednji, nekaj podobno. Največja napaka je bila to, ko smo dovolili, da praktično za to GD je dost izjavno. In to so upisovali praktično galni, kjera se vka se upisovali, od arhitektov, strojnikov, vse. Piše projektant, ima je bil projektant, mi lepo vrstu pravno upisal. In je šlo skozi na upravnih enotah. Zakaj? Ker večina tam, ki tam se delujejo tudi upravno delo, ne gradilce, ki delajo. To je, mislim, da tu osnovni srč, ko bi mi morali med sabo razčistiti. Prva zadeva je, objekt mora stati. Vse stvari lastnosti, barva, številka, velikost, nobene veze nima, če objekt ne skrije. To je prva zadeva. Kaj se pa obraževanja tiče, jaz sem tudi to, da se izdatno zapiše, katera dela se obraževanja. Ampak kaj se pa dogaja, tudi na drugim, na drugih ministrov, se je tudi nekoliko procesno. Imajo tak spise, da praktično, da ni dela, da ni vzdrževanje. Vzdrževanje gradijo vse objekte, vse sanirajo, brez gradbenega dovoljenja. Javna infrastruktura. Kaj je naslednji keč, imajo napisano, da lahko praktično projektira na področju javnih cestne infrastrukture kdorkoli, ki ima tehnično šolo, brez strokovnih izpitev, brez izkušenj, samo da je zaposlen v podjetju, ki je ali koncesionar ali pa kaj drugi. In ko enostavno pripremo do teh zadev, se pa zelo vprašamo, kako mi smo inženirji, gradbinci, arhitekti, natura in vse objekte, novega ne rabijo, ne? Vsi se naredijo kot GD projekte, na koncu, ko pa prideš, ja, objekt zelo pa treba postaviti. Ja, kako kompliciraš, vse so še vse postavili. In to je to. Imamo tudi take porežne naše izvajalce, ki mi več resni firmi, ki bi dejansko to vzgajale, tako kolega rekel, ljudi, inženirje, da bi pridobili to znanje. Vse mi možda vedeti, če ne ve. Vse ne moj, vse od koga je pozito. Objekti se ne gradijo več take, da bi bili tudi firmi, ki več take, da bi lahko više mladi inženir, ko se je leti, dve leti, tri leta, da se pomiloval, kot A dožel od izvedbe, od gradišča preko priprave do projeciranja ali pa obrata. In to je to. Imamo pa tudi v zakonu predpisno, da kdorkoli, karkoli dela. Ni ga slabo, imamo razčiščen, to je to zla, kaj dela. Vsi te podpisujemo, da je največji problem pa še to, da lahko so vsi gradinci. Vsak lahko opisira, vsak lahko izvaja, pa ne, in to je to. Hvala.
mogoče glede teh izjav, ne, da povem, mi stroka smo mi proti temu, stroko proti temu, da se to sprejema. Ampak tukaj smo mi povoženi, ne. Zdaj, kaj je treba narediti, da neki argumente nekdo tvoje veljav, jaz ne vem. Tukaj pač na ministrstvo so pač tam arhitekti in oni niso to pač ni zgled pomembno, razumete? To je to, kar pravim, ne, ni tam gradbenika, da bi razumel, da pač ne more biti ena izjava na tam spolne stabilnosti, ki jo kdorkoli podpiše, da to ni na meni. Ne, zvolite. Govorite samo to še, ker sem zdaj bil spremljen nekako mislenja obi zvanci. Stanje v gradbeništvu zadnje tri leti je spremljeno na zdravstvo zaradi gradbenikov, ki so postali samo še mešetari, je pošastno zastrebljivosti. Pošastno zastrebljivosti, kaj se dogaja in nekaj se pomoči. Osnovnega znanja ni, da ne rečem prakse, osnovnega znanja ni. Kot je bilo s kondijem, ki ste tam polja in tiskaj mi nima kaj delati, da bi pošto nimo izkoči gor, pa gre za nekaj. Ampak to ne reči točno že, da sem začel na grepišče postojavati ljudi in kontrolirati kvalifikacije. Ker osnovnega pojma nimajo. Ne zna zreda termature opažen na tist, kot je zašto zaručite. In to odpolje reči pežalo, ker ni nekega vizoratorja, razen tist nadzor, ki je tam, sicer vse na njem, skupaj tisto odnotem ne bo res nekaj izgledovirati. Res zastrbljoče stanje naši zajavci da je višji. Jaz se strinjam s gospodom, smo malo starejša generacija in verjetno zdaj izkušen vidimo, da je stanje v gradbeništvu neverjetno, neverjetno glede na obdobje in spokajstvo. Lahko imamo zakonodajo boljše, ampak stanje na objektu v operativi. Ja, dobri izgledalca propadali večinoma, ne? Kako smo rekli, 27-30 največjih je propadali, nekaj razga, ne? Ampak smo lahko se vprašali, mogoče, kot pravite, da ste starejši, da ste projektirali rekonstrukcijo v skladu s tem pravilnikom za rekonstrukcijo in revitalizacijo objektov, ki je veljal od 85-26. Kakšne so vaše izkušnje mogoče s tem pravilnikom, ne? Če to zaključili, pa bi pa počas mogoče zaključili. Imate tako izkušenje s tem pravilnikom? Poznate ta pravilnik? Mi smo projektirali 88-89 leta in konstrukcija, da predstavljaj toliko razvrstva živimo grav grad, kjer je bil na večini, ker takrat ima vzornstva in sremana. In smo imeli objekt, ki je bil predstavljiški vrstvo, petih postopnih predvina, da smo imeli kar zahtevno delo, da smo vključili zdrav, ni bilo nekaj takih pametnih porodi, da bi sprejel, da bi pa sprejelo roke razli tega pravilnika. Tako smo tudi v zelo krejem, pa krat našli da na vse rešitve, tudi temi strokovnjaki, ki so bili tam, tu so sodelovali, tu smo pretekali, da smo to zadevo lahko moj prv dobro uspešnja funkcionera. Je bilo pa tam noter tem pravilu kupaj nekaj pamet, da to pokazi, da so pozavezo. Dobro, če kaj imaš pokrašno, da bi počas zaključil, mislim, da bi da posvetil koristan, da smo nekaj povedali, nekaj nove stvari ugotovili, malo se mobilizirali, če ne drugega. No? Tako da jaz se sem zahvaljujem, no? Upajmo, da bomo vse kaj tazga nadeljno.